Ivan, lep pozdrav vsem. Zakaj smo tukaj, veste, zato, ker za te smrtne nesreče, ki se nam zgodila pri takšni luki Koper, pa stvari se dogajajo, očitno se tudi razpletajo danes, da se je tudi policija oglasila, tako da počasi, počasi stvari dobivajo nekako neke obrise. Dejstvo je, da je to zgodilo v naši občini, mestni občini Koper, luki Koper, bila je delovna nesreča, kjer je bil udeležen makedonski državljan in izgubil življenje z tudi bolgarskim pasaportom, to je dva pasaporta, dva državljanstva, gospod Trajče Dimov. Ko smo zvedli, mislim, zvedli smo že pač pred časom, kako in kaj, nismo nekako mogli dobiti informacij, kako je z družino in kje živijo, v kateri občini, podobno in podobno. To videli smo, da živijo v naši občini, v koprski občini. Smo hoteli nekako dobiti formu teh ljudi, da vidimo, kdo so te ljudje, žena, otroci in podobno. Tam smo zvedli, kdo jih zastopa, odsek, ki danes tukaj z nami. Ko smo zvedli, da je makedonski državljan, smo dobili klic tudi tako iz veleposlaništva, veleposlanik Makedonije v Sloveniji, tajnih klicev, ki smo zelo dobro podnosili z Republiko Makedonijo, tudi s predsednikom vlade, Zoranom Zaevom, sva osebna prijatelja, to vi veste, še dolgo let. Tako da, na klicu, kaj se dogaja, če je to res, da je gospod izgubil življenje na sreči makedonski državljan, potem se je spoznal in kako je z družino, podobno, se pozanimo, tako da smo prišli tudi do gospoda odvetnika in potem smo prosili en sestanek, da se dobimo z družino, da vprašamo, da vidimo, kako je in kaj je, tako da strani Makedonije, makedonske države, kako tudi zanima nas kot občina, kjer se je pač nesreča zgodila in kjer sem danes vedel, da je pokojnik z družino tudi živel v naše občine. Tako da mislim, da je prav, da se stvari počasi razčiščejo, da se ne govori v medijih samo neki vulgar, tudi da se je nesrečo veliko Koper, kjer je zgubil življenje neki vulgar, ampak da se govori, kdo je ta človek, ime in priimek, družina, kdo je bil, kaj je delal in podobno. Ne pa neki vulgar, ki je kar sam od sebe šel v štivo ladje in delal mimo predpisov, podobno in podobno. Treba raziskati nesreč kot vsega drugo in vsega začetka se je pač to zelo grdo delalo v Luki Koper, moram povedati, probalo pospraviti se skupaj pod preprogo. Nihče ne, vsaj jaz, ne krivim direktno tega človeka, ki je pač povzročil to nesrečo, ne tačim brez sojenja, brez sodišča, ampak mislim, da je prav, da sodišče o tem odloči. In prav je, da organi razčistijo ozadje nesreče, kajti nesreča sama po sebi ne pomeni, da je kdo kazensko odgovoren, pa tudi ne pomeni, da ni kazensko odgovoren, ker če nesreča se zgodila s tem, da so nespoštovani predpisi, zakoni in podobno o delu varnosti, na delu je pač to kaznivo dejanje. In ravno tako tudi nevestno delo v službi. Tako da mislim, da je prav, da se stvari razčistijo, vidimo kakšne so bile okolišče, kakšen bo ta spet okoliščin in kako je ozadje. Zelo pomembno je to, da se Jovičić, Mladen Jovičić, to je ta želevist, ki je povzročil to nesrečo, se ni opravičil družini, nikoli, niti se ni pokesal, sem večkrat tudi javnost tudi govoril z njim, nikoli ni kazal kakršnekoli znaku, da bi bil bilo kakorkoli žal, a pa da bi rad zavrtel čas nazaj, pa da se to ne bi nikoli zgodilo. Ravno tako tudi prejšnja uprava na čelu z Matičem, nikdar se ni ne samo opravičila, niti so žalili na družini, ne ženi, ne otrokoma in to je skrajno podlo in neprimerno in nevredno civilizacije in današnjega časa, v kateri živimo in tudi nevredno naše občine, naše države.
Стоя се може то ясно поведат, сега пак ега не сме догаят. И можем да поведат къдо и на какъв начин се обнаша. Не па да гледаме по копру люди, ки ходи с майчко. Туди аз съм младен, си сме младен и подобно. До тем ситуации, къде би могли бит с майчками, си сме трайче. Не по си сме младен. Сгубо е живление недължен човек, делавец, ке дела по 12-то дневно, саме нощне. И на концу нихче от тем човеку не говори с именом и приемком, али па с негово слико, али па слико негове дружине. Ке дела жена, како лако преживли отроке, кдо са отроци, колко са стари отроци, кам ходи в шоло, штудирао, какво коли. Нично е. Достанно по пол лета, не вемо нич. И то е недопусно, то ще никога се не изгодило. То се докрая данес и то у Копру, в Словения. То есть не познам ене несреча смъртна мизирна, да би се така кака изгодило. Да нихче не ве, кто са те люди, какво живеят. Зато мислим да е данес туди предложен с вас, медио, да се те стари поправил и да се да те и дружини, значи чисто должно, должно спощавание, ки сега усак от нас заслужи. Конец концел, туди най-хуйшому съвражнику, политичному, а такво другачному, па даш, че рецимо премине, се сгоди каш на зеже ракори, даш дружини най-ближен, сожали. Мислим да е то основно, кър нас лочи от време други живи бити. Тоа тем примеру се згодил цел куп неких дејани, ки нити случајни се примерни ситуација. И то, да та исти човек, па че е уплетен у то не среќа, на так начин, не, ше напреј провари и им проба на всак начин за своје ласни интереси, интереси тистих пешчица вокруг него, ще напрей на так начин държах талца Луко Копер, който всех тех 15 лет жен, е едностанно недопуснен. Аз мислим да трябва разискат позадия и делат напред тако, да се като така не бъдеш догаяло, всай не на исти начин, като че то не бъдем разискали, кай е било и какво е било, какво се е сгодило, се бъде на исти начин, ако не бъде сгодило ютри. Па баш пет ше неки као българска Македонска държава, не знам, неки българ, па ше неки българ, па по тако, то не дневна ред. То е сфера, не смемо допустити. Трябва тако се стринем, да е тази та систем ИПС и Луки Копер непримерен. Припричан съм да го тази управа кратке разрешла та проблем и бо туди Луки Копер почерят делувати тако, кот би морали всяка нормална дружба в днешния часу и да се пач те плаче да бъде вече плачевали делно на роке и подобно и подобно. Мимо всех законов, то е явна тайна, уси вемо, уси инспектори вео, уси криминалисти вео, цела Словения ве како се дела, како се делало, на какъв начин се дела, колко е неправилно се тези луки и въз час хвалимо некатере запослене и на управо така сфера, кое да прави на чело. Те сме да сме се доучира и хвалил Луко Копер какшна добичка има и какво е ох, и сплох, и рекорд, претовар. И всі сме ведли на какшна начин, всі сме ведли, то е явна тайна, на какшна начин делуе, не, на какшна начин плачуе делавцем, и ПС-ом и подобно. И ще ведно само хвалимо. И нам е жал за прешнега председника, кер е бил тако добър, има така рекорде. Имео е смъртна жертва, имео е толкова несреќа, подобно, тем нич. Какво да се нич догаја? Сами веста да се в задни часу прешно прави матичар, тако ме ваня матичар, прави догаја лукар нека и несреќа. Не само да. Баш мислим, так начин развоја Луки Копер не желимо. Желимо си партнерија, с катерен се лако поговаримо, кој се поговаримо данес, па жал е, кер се пач те проблеми, ки са настали тако е обминувание в зачетку нове управе и е пач
problem ta, da se pač stvari počasneje delajo, ker pač se razrešujejo neke stvari, kar so ljudje, se odzema delavci, s podpihovanjem nekoga odločili, da bojo pač delali manj, bolj počas in podobno. Podobno škodili sami lastni, svoje lastni firmi. In to je pač za nas seveda nedopustno. Mi smo tukaj lokalne skupnosti, ki morajo gledati za to, da se naše podjetje normalno razvijajo. Ne pa, da nam delavci hodijo po cestah in ustavljajo promet, tako da mi občani nič krive ne dolžni, moramo čakati v vrste in podobno. Tako da takih groženj in ustrahovanj in podpihovanj, to imamo dovolj. Tako da bomo tudi mi kot občina in kot solastniki Luke Koper pač določene pravne postopke seveda sprovedli in proti prejšnji upravi in proti tistim, ki so pač režirali te shode in podobno. Tako da upam, da boste pošteno in ažurno spremljali naslednje dogodke. Upam, da, da se bo stanje v Luki Koper normalizirano čim prej. Luko na tak način, da bo nekdo vodil iz ozadja in bo delal notri kar bo hotel, z take luke in takega podjetja, kakršnega koli v naši občini se ne želimo. Tako da, če imate kakšno vprašanje za podpredsednika poslanika, pa da pove dve besedi. Hvala. Čast mi je, da pa z nami in danes tukaj. Od trenutka, ko smo izvedli, da je v nesreči udeležen tudi makedonski državljan, smo klicali Občino Koper, imamo dobro sodelovanje z županom, ker v bistvu nas vse te zadeve, kje so vplečeni makedonski državljani, nas zanimajo. Mi se v notranje zadeve Luke Koper ne mešamo, ampak nas bistveno zanima, da družina od umrlega Trajčeta Dimova dobi primerno pravno pomoč. In nas normalno zanima, kako družina živi. Tako da tudi v prihodnost bomo to zadevo sam kot konzularno zadevo monitorirali in smo na voljo družini in odvetniku, da damo naše nasvete. Hvala. Torej, ko nas je gospod župan kontaktiral v zvezi s to zadevo, smo se z veseljem odzvali. Danes je z nami gospa, preostali del družine pač se danes ni mogel udeležiti tega. Bi se po imenu družine zahvalil tako gospodu županu kot gospodu veleposlaniku za izražene besede, izraženo podporo. Prvič od nezgode, da je nekdo se je rekli, pobrigal za družino, izkazal neko spoštovanje, izrazil sožalje, tako da to seveda zelo veliko pomeni. Tako da smo te podpore posebej veseli. Ta podpora bo prišla še kako prav tudi v nadaljnih postopkih. Nekaj dni nazaj smo zvedeli, da je policija zaključila kriminalistično preiskavo. V naslednjem tednu bomo pridobili listine na tožilstvu, tako da bomo še dodatno preverili njihove ugotovitve. Kot zgleda sta ovadena le dva, žerjavist pa signalist. Po moji prvi oceni lahko povem, da je to bistveno premalo, tako da bomo po vsej verjetnosti morali sami vlagati kakšne kazenske ovadbe in pa seveda v naslednjih dneh tudi pripraviti, bomo že pripravili odškodninske zahtevke, s tem, da bomo skušali seveda postopke najprej rešiti sporazumno, če bo potrebno, pa potem tudi s tožbami. Tako da v naslednjih tednih se bomo tudi sestali z vodstvom Luke Koper, tudi ob pomoči
mestne občine Koper oziroma tudi gospoda veleposlanika in skušali začeti prve pogovore o rešitvi te situacije. Toliko. Mislim, da bi mogla ovadba zajeti tudi odgovorne osebe v podjetju Contessa, to je IPS, pri katerem je bil delavec zaposlen, in pa tudi odgovorne osebe v Luki Koper. Kaj pa škodninske tožbe? Škodninske tožbe, najmanj kar je delodajalec, potem povzročitelj, se pravi direktni povzročitelj, žiljavist. Sigurno bo pa zahtevek kot tak upirjen tudi zopr Luka Koper. Pravi Luka Koper, kje so pa... Ja, ja, vedno približno isti deležniki. Kako ste zadovoljni s tem, ker je policija v bistvu ugotovila, glede na to, da je podala ovadbo, mislim, si to še ni zaključeno, ampak ovadba je, ne? Pri pomorskem inšpektorju je bilo vse skupaj malo drugače. Bilo je bistveno drugače, kot sem rekel prej, malo smo razočarani. Naslednji teden bom na tožilstvu pogledal točno, kaj so ugotovili. In že zdaj, kot sem rekel, je to bistveno preozko zajete odgovornosti. Ko ste razkrili javnosti, kaj piše kazenski ovadbi? Torej, ne vidim, zakaj ne, glede na to, da je interes javnosti velik. Mislim, da je v interesu, da se pove in izkaže, kaj je policija ugotovila. Tako da mislim, da ja. Kaj recimo pričakujete? Ne vem, najbolj me zanimajo recimo ugotovitve glede pregleda, ki so ga pri žiljavistu opravili glede krvnega testa pa tekočin takoj po nezgodi. Danes smo kontaktiral predsednik uprave Luke Koper, gospod Zabel. In se opravičil, da ne more biti prisoten danes na te sestanku oziroma konferenci. Zaradi tega, ker pač ima službeno zadržan, ampak da daje sožalje gospe in družini. Tako v svoje imenu kot v imenu Luke Koper, to sem tudi prenesel gospe, je bila zelo zadovoljna. In to je prvo sožalje, ki ga je dobila iz te strani, tako da sem zadovoljen, da se Luka Koper spremenijo in upam, da se bo v tej smeri tudi nadaljevala. Bo tudi občina preskočila družini na pomoč? Vsekakor, se tako je pozanimal, kakšno je stanje družine, kako živijo, tako da gospa je dela v Piranu, v piranski občini, pač v hotelu Take Life Style. In živijo pa v Kopru. Ščirka študira tle na menedžmentu, sin pa elektro v Makedoniji. Tako da veseli me, da njihovo stanje finančno je v redu, tako da se lahko preživljajo. Država je skočila nasproti s tem z minimalno pokojnino, dokaj otroka še študirata in gospa ima pač pošteno plačo za pošteno delo. Tako da mi smo tu na razpolago, pomagamo karkoli pač potrebno. Ravno tako tudi ambasada oziroma država Makedonija, so tudi
Torej, zanimali, kje ta družina sploh živi, sploh pa meni vedo, nisem vedel, ne jaz, ne oni, kje živijo, kje delajo, kdo so, kako živijo sploh. Tako da tudi njega zanimalo, živijo tukaj, živijo v Makedoniji, če lahko nekaj pomagajo in podobno, tako da če bi živeli v Makedoniji, bi seveda oni priskočili na pomoč, če bi bil potrebno in podobno, tako da tu smo, država Makedonija bo seveda gledala vse te pravne postopke oziroma pomagala te pravne pomoči, ne bo se pomošavala neke druge represivne, kakršnikoli organe v naši državi. Tu je odvetnik, to je njegovo delo. Mi smo pa tu kot pomoč pri tem, da se pač kakorkoli to težko stanje lažje vzdrži in prebrodi. Tako da, če boste mediji pač pisali tudi o njih, tudi o njihovem očetu in njenemu možu gospe kot človeku, ki je zgubil življenje na delu, bo seveda za njih mnogo lažje. In so bili, se vidite, da je gospa se pač noče govoriti, preplašena je stvari take kot so, že pol leta živi v strahu, kaj se bo zgodilo, kaj bo jutri in podobno, kaj ti može enostavno se ne govori popolnoma nič. Oziroma, kar se govori, se govori nekaj Boga. In to je nedopustno. Mislim, da se to zgodi komorkoli od vas, vašemu očetu, ali pa vam, pa kako bi to zgledalo za vaše otroke. Zdaj bo je tako, da vas stigmatizirani v šolah in vem posod, a to je ščirka tistega, svona tistega vladara, ali pa to je sin tistega. To pač ne gre. Besu je, da se je zgodilo. Zdaj, če vi greste po napačni, recimo, če napačni smeri po autocesti, recimo v tunelu Dekani, na primer, in je tam notri en človek, ki pač ne pričakuje, da bo se še s tem, nima pa kaj on hodi v tunelu, to ne pomeni, da ga lahko povozite. To ne pomeni, da vi niste krivi, če ga povozite. Vi se šlo napačni smeri v tunel, nasproti, in seveda ti človek ne mogo pričakovati, da bi se višli tam, podobno. Tako da, lahko je on kriv, ker nima kaj delati v tunelu. Pa vi nimate kaj voziti v napačen smer. In to ne pomeni, da ki je umrl izključen krivec. Ne? Tako da, treba raziskati tako, kot se razišče vse druge sreče. Ko imamo že dva smrtna primera, neraščiščena, in ne bi hotel, da je to tretji. Tistem času, jaz nisem bil, ko sta se zgodila, nisem bil župan, in se trudim vse čas mojega županovanja, da se raziščejo tiste dva primera, pa se nikakor ne raziščejo. Zdaj sem pa je župan in se to zgodilo in hočem, da se to raziščejo.